Jeseni in pozimi so v sezoni pomaranče. Ampak pomaranče niso uporabne samo kot sadež, ki ga pojemo ali stisnemo v sok, ampak lahko uporabimo tudi njihovo lupino. Danes je tak čudovit dan in sva se s Simonom odločila, da glede na to, da je toliko snega in da imamo doma pomarančne olupke, naredimo nekaj koristenega. In tokrat bom pokazala, kaj lahko naredite iz tele odlične pomarančne lupine oziroma olupka. Rabite v bistvu zelo malo stvari in sicer pomarančni olupek, rabimo škarje, da bomo lahko naredili lukence ali pa kakšen nožek. Fajn je, da imate kakšno vrvico in sicer tako, ki je tudi razgradljiva v naravi, ker olupek bo verjetno padel kasneje dol in da se tudi tole razgradi, da ne bomo še bolj onesnaževali okolja. Rabimo kakšne palčke, tako da bom pokazala tudi to varianto in pa seveda semena, ptičja semena, zato da bojo imeli ptički hrano. Uporabite karkoli imate, ali so to palčke, ki jih imate od kitajske hrane, lahko je to karkoli, recimo vejce. In ko je hranilnica narejena, ne pozabite tega obesiti na vejo. Če greste pa kdaj mimo, tam kjer ste obesili tole krmilnico za ptičke, pa dejte dodati naslednjič še malo več semen, da bojo imeli ptički dovolj hrane čez zimo. Tale varianta je mečken manj stabilna od tiste s palčkami, tako da predlagam, da uporabite palčke, če jih imate, mogoče kar vejce, ki jih najdete v gozdu. Sicer je pa tudi tole odlična ideja, da nakrmite naše ptice v gozdu. Zdaj bojo pa posod pomaranči lupki, a ne Simon? Ja, po božični okraski. Tako da bomo v januarju in februarju imeli okrašena drevesa v gozdu. Pa še ptički bojo nahranjeni, a ni to super? Pomarančni olupek lahko uporabljate tudi na drugačen način. In sicer lupinico lahko date v kozarec sladkorjem in se tako sladkor ne bo sprejemal. Lahko ga uporabljate za mazanje, torej v poletnih dneh se namažete z lupino in tako odganjate komarje. Lahko pa ga uporabljate za čiščenje masnih površin. Lahko je to masne deske ali korita. Ptičja krmilnica je odlična aktivnost, ki jo lahko upravite z vašimi otroki ali vnuki. Vzeli vam bo cirka 10 do 20 minut. Uporabili boste naravne materiale in nahranili boste ptičke v gozdu ali pa na vašem dvorišču. Če imate pa še vi kakšno idejo, kako lahko uporabite pomarančne olupke, jo pa zapišite spodaj. Mi se pa gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!